Kakorkoli. V glavnem bomo v naslednjem Odločil sem se, da bom prespal tukaj v Ljubljani, da se ne bom vozil domov. Tole bo naslednji dan projekta in sicer včeraj sem se dobil z enim športnim psihologom, ja, Matej Tušak. Njega sem prvič spoznal v bistvu na enem predavanju, ko je prišel v Sevnico v športni dom predavati. In sem videl, da ima ogromno izkušenj, veliko znanja, pač da zna pomagati. In sem se odločil, da stopim v kontakt z njim. Včeraj smo se dobili, smo imeli eno seanso, en pogovor. Jaz sem si napisal kar nekaj upornih točk tlele. V glavnem, želel me je par stvari in sem vedel, da rabim človeka, s katerim bi se lahko to malo pogovoril. Sej ti velikrat rečejo prijatelji, pa starši, pa kdo, pa sej je vse v redu, pa sej je bilo dobro, pa sej si dober, pa... Ne, meni se to zdi ena taka slaba potuha. Boljše je, da vidiš, kje je problem, kaj je problem, prideš do problema, začneš iskati rešitve, stestiraš, katera rešitev ti paše, jo upoštevaš in pol se v bistvu popraviš napako. Pa ti tudi pol za naprej dolgoročno prav pride. Zdaj, jaz sem vedel, da je on že pomagal kar veliko športnikom, tudi tem, bom rekel, profesionalnim. Sem imel jaz kar nekaj vprašanj, kar nekaj stvari sem hotel zvedeti. Ok, zdaj pa prva stvar. Nekdo bo zdaj rekel, pa saj kopek le adrenalinskega, to pa res ne spada v tvoj projekt. Jaz sem že v preteklosti videl sam pri sebi, da če je glava pošlihtana, gre telo v pravo smer in se lahko marsikaj fajnega naredi. Če po glavi kaj ni pošlihtan, pa lahko ne samo, da greš v narobe smer, ampak tudi lahko pride do kakšne zelo neprijetne poškodbe. Dej, povej, Divjak, kaj je tebe mučilo? Lej, moram povedati malo ozadja, veš. Ne bom šel preveč v detajle, ampak majčkeno pa moram povedati, veš, da veš, za kaj se gre. Kdo me odprej že pozna, ve tisti projekti odprej. Projekt 365 dni meditacije. Zdaj, kaj vse sem tam delal, nam govoril. Lej, ti bom dal reč en link, pa lahko pogledaš. Glavnem, zdaj zgodba je ta. Se je Exatlon Slovenija. Sej poznaš, no. In težava tukaj je nastala, da sem zdaj malo razočaran sam nad sabo. Nisem na nobenega jezen ali pa karkoli, sploh ne, pač vse je bilo ok, vse je bilo cool, ampak iskreno povedano od sebe sem pričakoval več. In zdaj sem kar tisto, pa zakaj mi ni šlo, pa zakaj ne, pa kaj sem narobe delal, pa kako ne, fora je, ti bom povedal še več. Preden sem jaz šel v Exatlon Slovenija, preden sem šel jaz tekmovati na te poligone, sem jaz sebe testiral. Jaz nisem kar tako brez glavo se zaletel nekaj. Pa vse tisti, ki me poznate, veste, da je tako. Jaz sem si na YouTubeu pogledal posnetke. Analiziral sem, koliko časa se tekmuje na poligonu. Ja, približno sem vzel neke vzorce, se pravi, kako gibanje je potrebno in to sem jaz tudi v telovadnici testiral. Ja, vedel sem, da so na koncu meti, ja, in da so tisti meti najbolj kačljivi. To sem ugotovil že v bistvu na prvem treningu, ko sem si postavil en testni poligon, preden sem jaz, v bistvu, preden sem se jaz sploh prijavil, sem jaz že ta test naredil, ja. Poligoni so dolgi tako minuto, 2 minute, pol na koncu sledijo pa meti, ponovadi kakih, tako, recimo 30 sekund, tako na palcu. Jaz sem si to naredil in sem se testiral in je bilo kar tako, presenetljivo dobro. Naslednji dan sem zvedel, da sem v prvi ekipi, časa sem imel pa še en teden. Kaj sem pol naredil? Vsak dan sem treniral Insanity workout. Zakaj Insanity? Ker je najboljši približek tem poligonom. Se pravi, ti 2 minute, 3 minute delaš na polno počitek. 2-3 minute delaš na polno počitek. Pazi to. Šel sem še en korak naprej. V Tediju, delaš reklamo, ne, nisem influencer, sam pač tam je pocen, pa vsega boga imajo tam. Sem si kupil take frizbije, take obročke in sem ven obrezu. Tako da sem v bistvu dobil take obročke in sem tiste obročke metal. Dobil sem tudi, kupil sem si kegle, za zbijati sem si tudi kegle postavil, pa sem doma najdel koš, pa žoge, sem metal
pač žoge v koš, pa sem si take palčke naredil, da sem tiste obročke na palčke gor metal, palčke so bile tako postavljene in tako pod kotom. Pa sem take palce imel, sem s palca metal in to sem vedno delal, ko sem končal interval. Se pravi, jaz sem imel 2-3 minute insanity treninga, takoj zatem so sledili meti. A bom v bistvu naredil en tak trening zdaj v prihodnjih dneh, zakaj pa ne, ne bo to eno od teh športnih dni. Kakorkoli, v glavnem bomo v naslednjem pa mi gremo tja, cool, vse fajn. In pa smo mi tudi že tam, preden smo šli v šov, v bistvu trenirali v bazenu, v driju, se pravi skoke vodo, da boš čim dlje drsel pod vodo, pa smo neke gibalne vaje delali, tudi kondicijske vaje smo delali, vaje za moč in ne nazadnje tudi mete smo vadili, ja? Vsi, cela ekipa. In tam niti ni, ne bom rekel, da mi je šlo ful dobro, ni mi pa šlo niti ful slabo, tako jaz bi rekel nekaj srednjega. Ja, iste treninge smo tudi pol delali, ker smo že prišli v šov in tudi tam, ja, ok, majčkeno mi je šlo slabše, ampak ne tako zelo brutalno slabo. Ja? Na tekmi sem pa pogorel na celi črti. Ja? In gospodu Tušeku je bilo to čisto znano, namreč zelo veliko športnikov na treningu je eno stanje, na tekmi je pa drugo stanje. Zdaj vprašanje pri meni je bilo, zdaj smo pa že blizu, ne? Vprašanje je bilo, torej, ali jaz pogorim zaradi tekme, zaradi živčnosti. Je neka napetost, je neka živčnost, ampak ni pa tako zelo, da bi rekel, da zdaj tekma, joj, bojim se, strah me. Ne. Jaz mislim, da je bil problem drugje. Meni se zdi, da je bil problem ta preklop. Ja. Čez poligon greš pač na hiter, delaš to, si skoncentriran na svoje dihanje, vem, kaj pomeni, če se preveč zaženeš, to sem že parkrat videl pri Insanityju in pri kickboksu, ko pri kaki tretji rundi se zaženeš na polno, pol peto, šesto rundo pa že ne moš več. Pač, tako da, to mi je bilo vse znano pa domače. Problem je bil, da sem jaz z istim tem tempom, ko sem šel čez poligon, na koncu tudi delal z meti. Jaz sem hotel v istem sunku intervalu z istim tempom zaključiti. Ne. Preklop moraš. Tega pa jaz nisem naredil. Tudi zato, če se spomniš v oddaji, včasih so ljudje, pa si slišal, kje je z ozadje, ki mi kdo rekel, daj, umer se. No, to je to. Pač, itak smo kot ekipa skupaj trenirali in so vedeli, kje je problem pri meni in so mi hoteli pomagati, ne. Ampak jaz nekako nisem se naučil tega preklopa narediti, to na hiter sprostiti. Recimo pa en zelo dober primer, ki mi ga je gospod Tušek dal, je bil recimo smučarji, ki streljajo, kako se tem reče, kaj je to, biatlon? Mislim, da je biatlon. Biatlon, ja. On na smučkah smuča, pol mora pa streljati in je rekel, da največji problem so glih to zadetki, se pravi, ta natančnost, ko si ti ko imaš visok puls, ne, in to je to, in glih to je point hexatlona, da pa je stvar še bolj zakomplicirana, pa nimaš skozi isto, ne, a veš, ti tam veš, čakala me bo tarča, bom metal, mislim, bom streljal in to je to, ali pa recimo košarkaš, trenira koš je, vemo, koliko je visok, vemo, koliko je velik obroč, vemo, kakva je žoga, koliko je težka, tukaj se pa to skozi spreminja. Tako da dejansko nisi mogel tehnično natrenirati in je rekel, da se pravim, te tehnične zadeve, streljanje, ciljanje, ta natančnost pri visokem pulzu je kar pač ogromno tehnike in treninge. In zdaj jaz, ker sem bil pa zakrčen, se ti pa še mišice malo zakrčijo, in pa tudi, če že hočeš nekaj zadeti, pa sicer bi zadev, ne zadaneš, ker si v tem krču. Da je bila pa stvar še malo bolj zanimiva, pa ti vmes mogel hoditi pobirati te stvari. Se pravi, rekvizite, ki si izmetal, si jih mogel iti pa še pobirati. In v bistvu si se takrat, vsaj jaz, resortiral, si kar za en moment zgubil tisto občutek za mete. Ja? Ker če bi tebi dal tam recimo, ne vem, 5 stvari moraš zadeti, pa imaš 100 tistih žogic, super fajn, sam šibi. Ja, veš, ko greš pa ti vmes pobirati, pa ti malo pozabiš tisti občutek, tisti ritem za mete, vse se ti malo poruš in pa še zadihan rataš, ker greš hitro pobirati in hočeš čim hitreje nazaj prijeti. Tudi je bila tudi tle ena zanka vmes. Ker skozi nekdo samo eno še ima za zapiti, jaz imam še 3. In ti avtomatsko začneš hitreje šopati, bolj površen si, bolj zakrčen si in pa tudi doma, kam mečeš, ti si sproščen in to kar gre. Pa ti tam na tekmi, pa ti zategem, pa zakrčen, pa daj pa etno, daj zaden, zakaj noče dol padeti, veš, to je to.
Jaz sem imel tudi na začetku tako filozofijo. Večkrat, ko bom vrgel, večja je možnost, da bom zadev. Se pravi, nekdo, ki bo ful cajta nucal, pa se umiril, pa koncentriral, pa cilil, on bo recimo naredil, ne vem, 10 metov, jaz jih bom pa 20. In ni hudič, da jaz v 20 metih ne bom prej neki zadev, kakor pa on. Ampak kasneje se je izkazalo, da to glih ne drži. Je boljš narediti 10 metov, pa tistih 10 preciznih, pa točnih, natančnih, pa je to. Me kar hrbet boli. Fuck, kako so mehki jogi. Joj. Ok, ja, druga stvar, glih to fora, kako sem že rekel, a veš, enkrat si metal obročke, enkrat si metal tiste vrečke peščene, ker je bil pesek noter, pa enkrat so bile žoge, pa enkrat so bile palce, pa so bila kladiva, pa si metal tako v loko navzgor, pa je moglo v neki not padeti, pa si neki direkt cilil, pač cel kup nekih for je bilo, da v bistvu je bilo nemogoče prej to natrenirati. No, da bi rekel, zdaj pa jaz to natreniral in bo pa to cup. Koliko si imel srečo? Ker meni tudi to ni šlo skupaj, ker so bile to čas razlike. Nekdo je treniral tam več, nekdo je treniral manj. Jaz sem recimo treniral tako. Nisem največ treniral, sem pa bil med tistimi, ki so več trenirali. Recimo, ko smo imeli prost dan, sem treniral 5 ur. Pa nekdo drug je mogoče treniral pa recimo 6 ur. Nekdo je pa pač pol urce, recimo. Ok, vsak je za sebe vedel. In pol je tist, ki je treniral pol urce, premagal tistega, ki je treniral 6 ur. Kako je to možno? Je, pač tudi na to vprašanje mi je gospod Tušek pomagal najti odgovor. Simple. Tist, ki ful trenira, imajo ponovadi ful probleme, ker imaš od sebe ful večja pričakovanja. Ti treniraš in pa pride pa tist trenutek, tista tekma, zdaj moram pa jaz to vse pokazati. Ja, dejansko je vse to bilo res. Pač ko pa pride pač tako, je pa flegmatik, tako, ok, tole je za zmetati, ok, bom probal. In kar sprot po občutku, po instinktu in ponovadi rata. Seveda je tukaj spet tudi sreča, je sreča, ampak tako ima pa tudi to neko ozadje, recimo. To sem pa tudi študiral za nazaj. Ok, govoril sem si, insanity treninge sem delal, z gimnastike poznam te žabje poskoke, zajčje poskoke, po vseh 4 naprej, mizice nazaj, levi skoki, prevali, salte, ni da ni, se pa poligoni mi bojo šli, Dejansko so mi res kar dobro šli, ok, tudi plavanje sem rekel, lepa, se sem tam za triatlone, nisem blestev, ampak bom rekel, mi je pa šlo, sem zadovoljno, ampak se pravi, meti so pa bili porazni, Pač dejansko se pol na konc, zadnje 3-4 dni, ko sem še bil zadnje 3 dni, ko sem bil noter še, sem se naučil ta preklop narediti. Ja, ampak takrat mi je pa feelinga zmanjkalo. Takrat so bili pa neki taki meti, ki vsa ta moja moč, pa to niti ni prišel do izraza, ker je v bistvu sam feeling, pač. Feeling, pa sreča, pa natančnost. To je to. Nič drugega. Tukaj smo imeli eno debato, da recimo nekdo, ki je tekač ali pa kolesar na dolge proge, on v bistvu se spopada z drugačnimi problemi. On ve, da ga bo začel neki boleti, mogoče neki tiščat, nek krč in on bo mogel čez tisto bolečino iti. To tukaj pa ni bilo nobene bolečine, pa nič. Tukaj je bilo pa sam tist, na konci pršel, zadihi, umir se, preklop in gasa. In meč in zmeč in zadan, Drugačen koncept je. Pazi zdaj to, še ena stvar tukaj pa je zdaj, Meditacija. Ne vem, sicer nisem gledal epizod, ampak vem, da sem tam meditiral parkrat, Torej, naučil sem se umiriti, ampak kljub temu, da sem se naučil umiriti, kljub temu, da sem vadil in treniral tam, še vedno ni šlo, ja pa porka duš, Ok, ena stvar, ki sem jo sam ugotovil pri sebi, je ta, da v bistvu meni je ful lažje, če gledam posnetke, Če jaz vidim 5 ljudi na posnetku, pa še sebe, pa mi tako je rata jasen, ok, tisle bi lahko drugače bilo, tamle bi lahko popravil, ok, a bi lahko še to mogoče, tist. Lažje naredim neko primerjavo, neko analizo in pa lahko rečem, to moram popraviti, Tukaj zdaj je bilo pač tako, šel sem čez tist in pa sem drugi gledal, Med drugimi bi mogoče lažje najdel neke razlike, ampak na vse probleme pa napake popraviti, Ampak to pa nisem mogel, ker sam sebe nisem videl, Ok, meditacija je v bistvu tako, meditacija ti lahko da ful enih stvari. In tiste pol ure na dan, mogoče ali pa 1 ura ne more glih pomagati na poligonu pri tehniki, lahko pomaga. Jaz sem sicer v meditaciji vizualiziral poligone, vizualiziral mete.
Ampak pol na koncu še vedno bil tisti občutek, pa tista umirjenost, ki ti je dala točke ali pa ne. Tudi primeri, ki so bili, recimo, kar je sreča, ko je že neka stvar bila gor, pa se je odbila nazaj dol, ne. Mislim, pa takih primerov je bilo, ne vem, jaz se 3 se zdajle spomnim, vem, da so bile take scene, ne. In to je pa še bolj tisto, ne, ampak drugič pa glih za toliko zmagaš, ne, tako da težko je za to. Vprašanje je, kaj bi se zgodilo, če bi imel možnost biti mogoče tam še malo dlje časa. Me zanima, če bi mi ratalo usvojiti pa narediti vse te prehode pa preklope. Sem že prvi teden sem imel neki slabi dni, pa momentu, pa metu, je bil pa drugi teden še slabi, ne. Tako da v bistvu je klej čist psiha bila, ne, pač. Kako ravnati v stresnih situacijah oziroma kako se umiriti pa pripraviti v stresnih situacijah. Mogoče so malo vplivale tudi kamere, ampak ne kaj pretirano. Ampak definitivno je pa dodaten pritisk povzročil to, kar ga meni doma ni. In to je, da smo šla 2 v štric. Jaz sem doma sam treniral in če bi jaz tam, če bili tekme samo na čas, da torej ti nimaš nobenega zraven, jaz sem prepričan, da bi se jaz boljše odrezal. Jaz osebno. Ampak ja, pač tako so tekme bolj zanimive, če greta 2 v štric, ne. Še bolj so pa zanimive, če postaviš 2 ekipe. No, in glih to je en primer, ki mi ga je tudi gospod Tušek povedal, ne, da so delali eno analizo, in sicer tekači, atleti, in so tekmovali tako, vsak zase, posamezno, je bil en rezultat na štoparco, pa so jih dali vsi skupaj, da so v štric tekli, ne, da so vsi naenkrat tekli, je bil boljši rezultat, pa so jih pa še v skupine dali in so rekli, vi ste ena grupa in potem se bojo časi med sabo sešteli, katera ekipa imela skupno boljši čas, je zmagala. In je bil spet drugačen rezultat, ne. In točno to tukaj je ista fora. Če bi jaz tekmoval sam na poligonu, na cajt, jaz sem prepričan, da bi mi šlo boljše. To, ko smo šla pa 2 v štric, ne, sem prebolel. Zaključek, ki smo ga naredila, je bil ta, da z motivacijo načeloma jaz nimam težav. Pač sem motiviran, sem vztrajen, tudi sam vidim, da znam stvari analizirati, pogledati in se pripraviti na to, ne. Te insanity, ki sem jih delal, vaje na gimnastiki, ki sem jih delal, in meti, ki sem jih doma delal, saj je šlo v štric, ne. Ampak pol tam so bili pa neki faktorji, ki jih jaz nisem upošteval, ne. To, da greta 2 v štric, je že večja napetost, tudi, da je tu pa tam kakšna kamera, pa da moraš biti sam na sebe osredotočen, pa tisti prehod, ne. Doma sem jaz veliko bolj sproščeno metal, ne, tudi sem bil zadihan, pa je šlo mimo, pa sem rekel, dobro, grem še enkrat pobrati, pa niti ni imel veze, sem šel recimo 2-krat tiste žogce pobirati ali 3-krat, tam pa, ko je šel enkrat pobirati, pa mu je samo še ena stvar ostala za zbiti, tvoj nasprotnik, ne, ti si imel pa še 4 stvari za zbiti, ne, takrat si pa ratal živčen. In to je vse pač to, kar vpliva na to. Tudi še to, a veš prej, ko sem rekel v stresnih situacijah, da moraš znati prav reagirati, ne. Mogoče je glih to fora, jaz res nisem velikokrat v športu v stresnih situacijah, zelo redko, pač. Mislim, v bistvu me tudi zelo redko kdaj kdo pripravi do tega. Ampak pred leti sem treniral en borilni šport, kempo, v Mariboru. In tam smo v bistvu za polaganje pasov, je bilo pa načrtno, so bile narejene stresne situacije in si ti mogel pod stresno situacijo narediti točno določeno kombinacijo, s kontrolirano močjo, vse je mogel štimati. Tudi, ne vem, razorožitve so bile, ne vem, borba s palico, vem, da je bilo vse, ampak tu si mogel pod stresno situacijo, si ti mogel 1,5 ure funkcionirati tako kontrolirano, no. In mi je šlo, pač mislim, mogoče res nisem blestel, ampak lahko rečem, da sem furil, da sem čisto v redu furil, ta stres, pritisk in vse, no. Vse podobna zgodba, recimo stresna situacija, tudi ne vem, ko imaš zagovor magistrske naloge, ali pa izpiti. Tudi tam kar v redu funkcioniram. Pa tudi vse te recimo adrenalinske stvari, ki jih zdaj počnem v tem projektu, to je pa zdaj že povezan s tem projektom, da ne bo kdo rekel, da sem čisto odplaval tega projekta zdaj stran. A veš, ti moraš pod adrenalinom v tisti stresni situaciji ali pa napeti situaciji itak reagirati prav. A veš, ne vem, karkoli že delaš, če v tistem ključnem momentu ne narediš prave stvari, itak veš, da ne bo rata, ne. Zdaj pa, če ne rata, pa če si malo sam popraskan, je v redu, ne. Zdaj, če se pa kaj hujšega naredi, je pa mislim,
ni v redu. Ok, vesel sem, da sem se naučil nekaj novega. Mislim, da bom tole zdaj dosti lažje prebolel, sploh ko sem videl, da obstajajo tudi, da imajo zelo podobne težave tudi v profesionalnem športu. Tako da v bistvu očitno ne vem, zakaj bi bil pa jaz izjema, pa teh težav ne bi imel. Res je to, da tisti bolj kot trenira, več ima pričakovanja od sebe, več želi in je v bistvu pol problem, ko pride pa tekma, ko moraš pa zdaj to pokazati. In ti hočeš vse to, kar znaš, ker v bistvu sam sebe spraviš pod pritisk. Moram dati vse od sebe, moram zmagati, mora iti. In pol pa ne gre, pa ne rata. Pa ne rata enkrat, pa ne rata drugič, pa tretjič. Potem se ti pa svet malo tako podere. Obstajajo določene vaje, mentalni treningi. Nekaj mi jih je gospod Tušek že dal, hvala lepa. Bom z veseljem izkoristil pa stestiral to. Imam tudi eno aplikacijo, mi je zaupal, tudi to bom stestiral. Tako da bomo videli, pač za naprej, ne. Recimo, da bi rad to izboljšal, pa ne za Exatlon, ampak za sebe. Kje so luknje, veš, kje sem slab, kje sem šibki, da lahko to popravim, ne. Mislim, da mi bo ratal, mora ratati. Bo ratal, ni druge. Tako da ja, to je to. Kaj ne povem, ne, drugače Exatlon Slovenija je pa top izkušnja bila. Res, to nisem še nikjer nič omenil. Ful dobro, trenirali smo, pa ne samo to, tudi druge stvari, spoznal sem veliko stvari in tudi lahko rečem, da sem pravzaprav z vsemi ostal v nekih dobrih odnosih, stikih, kontaktih in mislim, da bomo se lotili kakih izzivov tudi še v prihodnosti, tako da stay tuned. To je to. To je to. Dosti sem povedal, lej, ta druga baterija se bo zdaj spraznila. Boljš, da neham govoriti. Pa naredim še en požirek čaja. Da je Roža se je kar stran obrnila, me noče več poslušati. Dosti je bilo.